Naj se voljivci ne bojijo pomladne vlade. Spomnite se, leta 90, ko je prihajala pomladna vlada, se je govorilo, dobro jutro revščina, jedli boste travo, ampak danes, ko gledamo nazaj, imajo ljudje lepe spomine na to prvo pomladno vlado. Prišla je druga pomladna vlada leta 2004 in tudi na to vlado imajo lahko ljudje lepe spomine. Kot očitno vse kaže, prihaja tretja pomladna vlada, in lahko se jo vsi skupaj veselimo. Jaz mislim, da razloga za strah ni. Razumem pa levico, da z ustvarjanjem strahu predvsem spodbuja njihove volivce, naj gredo na volitve. Jaz verjamem, da oni enostavno nimajo pravih argumentov, tudi nimajo pravih ljudi, ki bi jih v kampanji poudarjali, in da edina stvar, na katero lahko stavijo v tej volilni kampanji, je strah pred pomladno vlado. In verjamem, da ljudi oziroma volivce ta strah ne bo prestrašil. In še drugo sporočilo, za pomladno vlado je ključen rezultat Nove Slovenije. SDS-u se obeta zmaga z veliko razliko, ampak to je le prvi korak. Sama zmaga SDS-a še ne obeta pomladne vlade, potrebna bo tudi Nova Slovenija kot kredibilen in resen partner, s katerim bomo lahko ustanovili močno in pa trdno vlado. In to mislim, da je tisto, kar je potrebno še posebej poudariti. In še ena stvar, ki govori v prid in na nujnost dobrega rezultata Nove Slovenije, je tudi odgovor na besede predsednika Tirka in pa odgovor na besede gospoda Stanovnika, ki namigujeta in govorita o tem, da ni nujno, da mu mandat za sestavo vlade podeljen zmagoviti stranki, in prav v tem tistem trenutku se bo pokazalo ključno, da ima pomlad, se pravi pomladne stranke, večino v parlamentu, 45 glasov, da bomo lahko enostavno zavrnili oziroma, da ne bo izvoljen za predsednika vlade gospod Zoran Janković in da se po letu 2008 znova lahko vrne na vlado slovenska pomlad.